prosi, v redu. Ja, v redu, ne. Je bilo pa že boljš, pa smo vse njamrali. Ja, to je vsak, pa... Vsak, ki to rečilo, prijo vsak. Mojto Mal je bil izbran za predsednika šole letos in imel pol ta otroški parlament in tako naprej, ne. In zdaj mene malo zanima, na kaj mora paziti kot predsednik? Da ne bo v hotelu ne plačal računa, recimo. Ja, To se mu lahko zgodi, veš kaj, Potter tudi ne plačuje. Ja, paziti more, ne, da bodo, zdaj, ko je on predsednik, da bojo vsi bodo hoteli, da kaj zrihta. Ne. Čeprav boste imel večje probleme, ker zdaj bo preko vas hoteli priti do njega. Če eventuelno bo uspelo kaj zrihtati, ga bo je napadl, da rihta, če pa ne bo zrihtal, bo pa rekel, lej ga je nesposoben, nič ne zrihtati. A si rekel, bili smo dobra opozicija, ajde, ampak lahko bi bili pa še boljša. Ja, to pa bi bilo vedno, boljša. Ja, seveda, sej vedno je človek lahko boljši. Nikoli, ko si rečeš, takrat, ko si rečeš, najboljši sem, takrat je konec. Ne? Gledal sem zadnje soočenje na Popu, ki je bilo prav tako, ne. Ne bo, ja, ne, danes me pa ne bote ustavljali, seveda, ker prejšnjič mi niso, mislim, da sem dobil besedo v 23. minuti, ko so imeli drugi že replike na replike, to je tako, kot bi na atletiki že tekli, tebi bi pa še štartni blok monterali, ne. Kocko. Eno darilce, granitna kocka, oh, wow. Hvala, na kateri piše uporabiti po 4 letih, če ne bo sprememb. Zdaj so 4 leta mem, ne? Sej so spremembe. Najprej sem bil poslanc, potem sem bil predsednik vlade, zdaj sem pa spet poslanc. Dopišemo dol na boljše. Na boljše, tako je. Tako da pa ker spremembe so, žal ne na boljše. Ne. Na zadnjem je bilo nerodno, ko? Nisem znal besedila za posneman, mislim, za napoved tega našega slogana. Ok, še smem poško zvonica. Kaj pa je za eno besedilo? samo 3 besede so. Ok, pravi izziv mi predstavlja, očitno slogan, še kaj. Gostovanje na Radio 1. A daj, ne, ne, to reče po moj posod. Ne, res, vas se bojim. Zakaj? Jo, nikoli človek ne ve, kaj ni to. Samo ni tako življenje, se tudi ne veš, kaj se bo zgodilo. Ja, vsak dan je pa čisto. Pri vas še manj. Zmenen, nekaj resenega. Dejstvo je, da mi na leto v Sloveniji izgubimo zaradi korupcije 3,2 milijardi evrov. In kako bodo reševali korupcijo oziroma probleme zaradi korupcije tisti, ki so bili zdaj na oblasti in smo videli njihovo početje. Zato je nujno, da se s tem obračuna. Korupcija v zdravstvu, medicinska oprema, vse te preplačila za ta denar bi mi zagotovo lahko marsikaj zgradili, pa naj se ne sliši populistično, ampak taka so dejstva. Ne? Mi zbiramo denar, zbiramo zamaške, zbiramo ne vem kaj vse, vi imate decembrski maraton, tam pa enega posla ne izpeljajo brez tega, da je nekdo zraven zaslužil. Skratka, korupcija je velik problem v Sloveniji in to so uradni podatki, tudi KPK-ja. Ne? Kratka vprašanja, da ali ne. Maske v šolah? Ne. Ne. Zaprtje občin? Ne. Policijska ura? Ne. Obvezno cepljenje? Ne. Kdo bo premier? Ne. Marjan, eno darilo z naše strani. Oh. Ti všeč? Ja. To sem pa ob tabor ne mognil. Ja, pa zajca še ni. Zato si žalosten, ker ga še ne kuraš na ražnju. Tako. Te muči njofa. Ja. Še darilo, vsak dobi eno darilo. Oh. To bo moja naslednja služba, ali kaj? Ne. Te ne zanima, zakaj? Zakaj čelada? Zakaj? No. Dobar ti veš, zakaj. Sploh še zapisati. Zapisati treba. Sploh ne vem, o čem govoriš.